pasta naenkrat. Ja, to što dajem. A dvojno vidim? A ne, ne vidim dvojno, ker en je smešan. Ja, en je prostor. Jaz danes ne grem gor. Jaz sem prehlajen, jaz imam stvari. Znači, svi ih je snimao dok su se zajebavali, mene snima dok su šminkao. Nadam se da ćeš me bolje našminkat nego ja sebe kod kući. Teško. How manly. O, oh, super, hvala lijepa. Bol sam. Gaš, procijeni svoju živčnost od 1 do vidno da si pil živčan. 2. Ja, pa to ni herpes, usni sam počeo. Ti si hvalil, da ni herpes, ampak sam malo glavca počla. Na betonu. Mene zanima kako će publika reagirati. Jer ovo je prvi puta općenito na Balkanu da ovako nešto radimo i ja ne znam da li su ljudi spremni kad mi počnemo vaditi one crne fore, da ne bilo ooooo. Ja imam tako lijepe stvari za reći o vidu. Ja sam razmišljala zadnjih dana o vidu više nego što je jedna žena ikad razmišljala o vidu u životu. Ooooo. Koliko ženstva misliš da je biti razočarao že? Svaku. Danas bo the best. Danas svi čakamo da pride Vadić na vrsto, da nam pove kar nam gre, kar si zaslužimo, ker smo si drznali brit norce iz njega. Ne vem, zakaj snemaš, kaj da tole koga fucking zanima. Največ verbalnih batin, mislim, da jih bo dobil celec. Če imaš primk po snegu, te bojo vsi teptali. Words can bring me down. To je zajebet, ka Viktorjev ne more. Pa spet sva oba tle. Kaj pričakuješ od danes? Neč. Mislim, kao ne pričakujem. Jaz pa čakujem, da se bo na eni točki Brgant slekel. Jaz pa čakujem, da se bo Brgant slekel. Jaz pa, da se bo Saša zjukal. Lej, vredno, zakaj ti si Brgant? Zakaj, kaj si ti naredil? Brgant je peder. Tu nič, da bova prireditev. Jebi se vidvali. Vi vidi super lik, a s druge strane je glup, je tako da pola fora neće skužit, boli me kure. You're so fatty. You're so fatty. Sašo je to silno. Tega, kar vidite, to stranka pošla na zravo na njene joške. Mi sam čula. Sise! Če nočeš videti krvine, vali mesarje na večer. E, želimo vam dober roast. Razpakamo, poka se hodimo po napuka, to znači zelo. Gospe in gospodje, dobrodošli na stand-up comedy roastu Vida Valiča. Roastmaster nocojšnjega večera je Boštjan Gorenc Pižama! Super, lepo pozdravljeni na prvem slovenskem comedy roastu Vida Valiča! Ja, to da smo reklamirali kot prvi slovenski comedy roast, čeprav je ta tradicija, da se zbere na kupu fulenih ljudi in drkajo enega v glavo pri nas. Dokaj tradicionalna. V zadnjem času se ji pogosto reče interpelacija. In danes je z nami tukaj 7 Vidovih prijateljev in 2, ki smo jima plačali, da sta tukaj. Žal pa smo imeli premalo denarja, da bi prišel tudi Vidov brat Domen. Ja, lejte, on še za družinsko kosilo računa Jurija, tako da nimamo kaj. Danes se nam bo tukaj le pridružil en kup dobrih komikov in pa, ampak oni sedijo v publiki, tako da se bomo zadovoljili s temi, ki jih imamo na odru. Pa če jih lahko kar predstavim, najprej z nami tukaj le Lucija Čirovič. Lucija se drži tako puklasto, da če bi bila Disneyova princeska, bi bila Quasimodo.
Dajmo postaviti nivo takoj. Ja. Koliko je bila majhna, je med počitnicami prodala sladoled, letala je okoli s plastičnimi pištolicami, zdaj kot kakadudu repa za otroke, v imenu ima mehki četrdi L. Fuck it, Luca, ti si čale sale. Jernej Celec, največji... Trenutno dela kot raziskovalec v farmacevtski industriji, dokler za to ne izvedo kriminalisti. Vsemu pa obeta služba na kliničnem centru, boj da bojo njegove šale uporabili za eutanazijo, če zmanjka kalija. Z Hrvaške in iz interneta prihaja Andreja Andreši. Andreja pri skoraj 30 letih še vedno živi z mamo. Latentna Slovenka. Daj se prosim zgleduj po Gašporju Bergantu. On se je odselil od staršev 3 mesece pred rojstvom. Boris Kobal. Pristavljena na stopu španskih borcih, predvsem zato, ker jih večino pozna. Sicer se je takrat hotel pridružiti njim, ampak je bil prestar. Trenutno vodi oddajo Ne se hecat, kar je bilo tudi življenjsko vodilo, ki mu ga je dala babica in se ga drži. Je res legenda, v zaodrju se je vse vrtelo okoli njega, drugi smo bili trezni. Boris sicer od tistega incidenta v Lutkovnem gledališču še vedno uporablja namesto besede pička frazo Koalicija Slovenija, kar je logično, ker ne ene, ne druge ni videl že več kot 10 let. Boris Kobal. Mirza Tvrtković. Sašo Stare. Se bomo vrnili k Mirzi. Njegov smisel za humor je tak kot chemtraili. Imaš ljudi, ki trdijo, da obstaja, ampak jih imajo drugi za kretene. Ne, res, Mirza, ti si tok beden, da je še Ališič spremenil ime v Miran, da ga ne bi povezval s tabo. Zdaj pa zares, Sašo Stare, kot gimnazijec je po maturantski četvorki na šolskem stranišču v trenutku naslade razbil straniščno školko. Od takrat naprej masturbira stoje. Študiral je filozofijo in teologijo, dokaj logična povezava predmetov. Eni so fukali dečke v antiki, drugi danes. Ivan Šarić. Ivan Šarić! Ivan Šarić je človek z edinstvenim smislom za humor. Njegove šale so smešne samo njemu. Zadnje čase sicer na Hrvaškem nastopa pod sponzorstvom pivovarne, ki časti njegove nastope. Ne samo to, da Hrvati niso več pripravljen plačati 25 kun, da bi ga videli, tudi treznega ne prenašajo več. Ej, povej, Ivan, ti si iz Zadra, v kjer mu letek v srednje šole si se naučil dovolj nemščine, da si hodil do nemških turist in jim govoril Ich liebe dich sehr lang Zeit. Meni je ovo super, ja te ništa ne razumijem, samo idem. Ivan Šarić.
Perica Jerković. Perica je imel težko preteklost, klasična zgodba begunca iz Bosne. Nekaj mesecev je živel na vojaškem območju, na to mu je odleglo, ko se je iz Rakove Jelše preselil v Šiško. Srednjo šolo je delal po programu 3+2, kar je tudi odgovor na vprašanje, koliko levih in desnih zavojev je na njegovem nosu. Res, ne vidite odblizni, režiral, on je režiral film Ko bom velik, to je zgodba o njegovem nosu, ki hoče postati nos Vida Valiča. Da, Perica, kaj ne rečem druzga kot to, ti si za košarko to, kar je za košarko Zoran Predin. Perica Jerković. Gašper Bergant, ki ga mogoče večina ne pozna in vam zavidam. Gašper je vozni debil. 9-krat je delal izpit za avto in da v tisti svoji vukojebini, kjer je za izpit dovolj, da kapelaš traktor iz skedna na cesto, ne zbiješ 3 bratrancev. Zbiješ, ne podreš, podiranje je zaželeno. Fant je vsaj delno izobražen, hodil je na škofijsko gimnazijo, kjer se je učil latinščino. Sicer je ni maral, kar je čudno, ker je latinščina živa približan toliko kot njegove zadnje 3 punce. Gašper Bergant! Dosti je v teh papkih, ki jih ne poznate, dajmo reči, da je kakšno besedo o nekom, za katerega dejansko veste, kdo je. O meni. No. Gospe in gospodje, mož večera, človek, ki se je za to priložnost privlekel s telefonom, dajmo prosim en velik aplavz, na oder prihaja nezakonski otrok Stevena Sigala in Boba Roka, Vid Valič. Začnimo! Okej! Vida sem spoznal, ko je bil še gimnazijac. V Šili. Takrat sem si rekel, z tega fanta še nekaj bo. Jaz sem sicer mislil, da prodajalec meseca marca v Drive-in McDonald'su na Celovški. V osnovni šoli se je učil igrati klavir. Bil je najboljši v svojem letniku, ker je znal edini zaigrati 11 tonov naenkrat. Da vam moram to razlagati. Z bratom sta šla skupaj raziskovati Hollywood. Zdaj obvladata vse vogale, kjer se da za blowjob računati več kot 20 evrov. Ampak ne, Vid je vodil Dajo Slovenija ima talent, kar je približno isto, kot če bi jaz vodil Dajo Slovenija ima postavo. Seks z Vidom traja vsaj 1 uro. V ta čas oštete seveda kot pri vseh drugih projektih tudi reklame. In producent Donald, ki me vmes kči na uho, kaj more delati drugač. Mi pravimo, mi smo danes rekli tudi na začetku, mi se imamo radi, mi se spoštujemo, mi to delamo, ker se cenimo. Jaz Vida sovražam. Res, jaz Vida sovražam v dno duše. Ki s Kingstoni 5 let nastopal na absolventskih, ne, teh izletih, je naštimal Kauriča, ne, v komad napišen od svoj ne rabiš pižame, da bi men spukal kariero. Znamo. Vid, jaz te bom zdaj prepustil drugim. Perica Jerković, če slučajno ne veste, Perica je bil rojen v Lugi, natančneje v Bosni, ampak v vseh teh letih, kar je v Sloveniji, se je popolnoma asimiliral.
tudi zabave prireja kot Slovenc. Za 30. rojstni dan se je povabil 10 in je imel 3 pire in liter vina. In kaj tega zmanjkal, po pol ure je povabil 2 soseda, da sta prinesla svojo pijačo za nas. Gospe in gospodje, Perica Jerković! Dobro večer, folk, še en močan aplauz. Boštjan Gorenc, pižama, dame in gospodje. Premalo duhovi, da bi nastopal v Bosni, a dovolj kosma, da bi nastopal v Basni. Folk misli, da komiki lažje dobimo seks kot normalni fantje, to ni res, to je fama. Edini, za katerega vem, da se je tako koristil, je lih pižama. Ne, majke, mi enkrat je dobil en blowjob. Pa še takrat je bil on tisti, ki ga je fafo. Ampak mi je pasalo, tako da v redu. Dobro večer, smal, fajn. Čau, vici, v redu. Za enkrat. No, če dovolite, bi se prvo posvetil tej skupini komikov s posebnimi potrebami. Za začetek, moj pol prijatelj, ne celec, močan aplauz, prosim. Ja, jer ne je iz Prekmurja, kar je fucking očitno, ti gleda ko štorklja. Ajde, ustani se pokaže, glej. Ne da zgleda, on je fucking štorklja. En bledi štorkl. Zdaj, pred kratkim je kao dobo otroka. Ni dobo, en ga ni dostavil. Vem, da jaz nisem najlepši na svetu, ne? Ampak stari, ti zgledaš ko direkt iz krste, majke mi, ej. Zgledaš ko 3 dni mrtev Peter Prevc. Bleda lica, brez krvne usnice i spadajoči lasje, ko Andrej Andraš i brez make-upa, isti. Tisti, ki ne veste, Andreja Hrvaška komičarka piše hude kolumne. Res, stari, pet si ih prebrati. Ja, Hrvaška ima enih 5800 km obale, približno milijon plaž, ampak nič tako plitvega, kot so kolumne Andreja Andraša. Andraš je mađarski primek, ja, pomeni dostopna vagina. Ampak ne bom zajebal Andreje, samo zato, ker je edina ženska na odru. Vse tudi je Lucija ženska od operacije dalje, ampak... Ampak mi jo vsi poznamo ko fato, ne? Kapo dol za ta fenomenalen lik, Lucija, res. Meni je všeč, da se nisi zatekla k stereotipu. Ja sem se zelo bal, da nocoj tukaj ne bo nobene debele lesbe, ampak Sašo Stare je prišel, hvala. Pižama pa kar povezuje, tako da ta demografska skupina je lepo pokrita. Tam nekje pod kupom Andrejne sline je tudi Ivan Šarić. Ta, z gestapo frizuro, ta. Hitlerjugend is back. Kaj je pomembnega zapovedati o Ivanu Šariću kot komiku? A ve kdo? Tudi Boris Koval je med nami, dajmo en močan aplauz. Boris Koval! Ne bo še dolgo med nami, ampak zaenkrat je. Boris, ne bom rekel, da zgledaš za buhlo, ampak videl sem nasedle kite, ki so zgledali boljše. V svojem e-mail naslovu Boris ima SFSN kratico, SFSN, ker bi lahko pomenilo smrt fašizmu, svoboda narodu. V njegovem primeru pomeni star foter, smešen nikomor. Mi, mladci, se lahko delamo norca iz Borisa, ampak nihče izmed nas nima tako široke publike na Žalah. Tudi Gašper Berganti je med nami, na žalost. Gašper, ti zarukani kup prašičega blata. Ti izgledaš ko nekdo, ki je pršel folku denarnice pokrast. Poglejte to faco, poglejte. Če bi njega Isis ob glavu, bi mu naredil uslugo. To ne bi bil umor, to je bila repotna operacija. Gašper je dokaz, da si lahko komik tudi, če ti fali en kromosom.
njega ne poznate tukaj mnoge, ampak on je bio, on je iz Gornje Savinjske regije. Bio je s početka ko da je Metod Trobec po silu Silva Pluta. Na kar je Plut naredil uspešen abortus. Toda stvar je u kanalizaciji nažalost preživela. Ampak nocoj nismo tukaj zaradi stvorov iz kanalizacije. Azilantov iz Hrvaške in Mrličov iz Prekmurja. Nocoj smo tukaj zaradi našega ljubljanskega pelikana Vida Valiča. Dajmo močan aplauz za Vida. Toda kaj sploh reči o nosu in o njegovem Vidu Valiču? Vid je iz igralske družine, to vsi vemo. Ne? Njegova teta je igralka, stric je igralec, brat je igralec. Oče je igralec, dedek je igralec. Veste, kaj je bil Vido pra dedek? Ne, web dizajner. Ampak... Vid pa je stand-up komik, nekje se je moralo zalomiti. Vid je za slovensko stand-up komedijo tisto, kar je Elena Pečarič za slovensko stand-up komedijo. Vzor ustrajnosti, ki presega okvire poklica. Ampak kaj jaz tebe zajebavam, stari? Ej, ti si car, ti si uspel. Jaz lahko samo sanjam o tem, kako se blamiram zraven Polesa. Vidim Pero show, show, v katerem se lahko zgodi vse, ampak se ne. Razen tega. Ja. Boljši moto je bil, vidim Pero show, od debilov za debile. Pa kiri retardirani enoceličari su vam pisali tiste fore, to mene zanima. Donald Rose, kreativni direktor Pop TV-a, je tukaj u publiki u tretje vrsti. Glej vid, tvoj lesnik. Da raščistimo, vid ni gej, nikakor ne, ampak občasno pa pofuka Audiča. Občasno se to... Tu pa tam se udarita po moško. Zadnje čase sicer ne, zato ker je Denis fasal hemoroide. Oziroma, kot im on reče, moji od dol. Vidovi nastopi so fantastični, pravi Vid. Jaz bi prej rekel, da so taka čarobna mešanica zatohlega humorja in čistega dolgčasa. Ko Vid udari šalami o travi, vidiš stari muhe zehat. Fore je Vida Valiča so tako bedne, da jih Audič noče ukrast. Enkrat je povedal eno hudo, Vid. Ne res, enkrat. Eno. Mojo. Ampak iskreno, privilegij mi je, da sem v vaši družbi. In stari, ti si tak fenomenalen, res neverjeten performer. Korekten človek, zelo profesionalen in jaz, ki rad šimfam, nimam ene slabe besede za te, tako da... Razum vsega tega, kar si rekel. To je zajebancija. Stari, svaka ti čast, pa lepo prosim, dej enkrat obrito sranje z glave. Perica, hvala, ker si razkrinkal tisti najin blowjob. Kaj ne rečem, ni bil velik zalogaj. Naslednji. Zombi iz Prekmurja, kaj? Kaj ne rečem, gospe gospodja, Jernej Celec, oziroma kot mu rečem jaz, Matej Lahovnik na heroinu. Dobar večer.
A ste videli te ljudi tu na odru, ako pogledamo to skupino ljudi? Pazite, danes imamo tu dva Bosanca, dva Hrvata, pa enega Italijana. Človek ne ve, a imamo roast ali snemamo korsađije. Znači, začnem s najtežjim, pižama. Pižama je pred kratkim napisal knjigo, piše tudi članke, piše tvite, stripe. Se pravi, edina stvar, ki ti ne znaš napisati, je scenarij za Viktore. Ne, saj si bil dober, edino on tip zraven tebe je bil ful čuden. Pižama je tudi uspešen prevajalec zadnje čase, podpisal se je pod prevode Kapitana Gatnika, to so humoristične knjige. Pižama je s tem postal edini slovenski komik, ki se je podpisal pod več tujih for kot Denis Avdić. Perica Jerković, znam Perica Jerković, kakšna karijera v komediji. Ne, resno mislim, kakšna karijera v komediji. Stari, ti se s komedijo ukvarjaš 10 let in tvoj največji dosežek je, da nisi bil zraven, ko je pižama vodil Viktore. Ne vem, če veste, Perica je skup z Vidom Obasta šla pred 6 leti na audicijo za voditelja Slovenija ima talent in viš, kako dobro se je vse išlo. Ne. Vid je dobil slavo, denar, oddajo, predstavo. Ti pa imaš podpisan dres od Dragiča, ne? To je dobro, to je dobro. Mirza Trtković, Mirza Tvrtković, ime, ki ga danes slišite prvič in zadnjič v življenju. Gašper Vergant, moj dober kolega. Gašper, ti izgledaš kot Edward Snowden, če ta ne bi prodajal skrivnosti, ampak kralje ulice. A ni isti. Da. Ne, pa res, Gašper, kaj ti delaš s svojim življenjem? Ti si star 26 let, nimaš službe, pustil si faks, živiš veni v mazani sobi, s tvojimi karjernimi možnostmi se lahko preimenuješ v Perica Jerković. Andreja Andraši. Andreja. A sem pravo rekel Andreja Andraši? Nisi ništa dobro rekel večeras, tako dobro. Ališ, dobro. Ne, sad ti bomo kakve fore tudi razložili popu, daj. Šta je rekao? Hrvatica z angleškim imenom in hrvaškim priimkom. Ti si tako ena vegeta. Narejena na hrvaškem, širiš se na evropski trg in ni enega tipa na Balkanu, ki te ne bi probal. Sašo Stare, Sašo Stare, moj kolega. Sašo dosti krat zmaga na teh pustovanjih. Res. Enkrat je bil sumo verzija Seta Rogena. Letos pa si je naredil Irokezo, pa je bil Martina Ipša. Ivan Šarić, Ivan je, odkar ga poznam, se mu je ful spremenila poraščenost. V zadnjem letu so se njegova frizura preselila na hrbet. Brada se mu je preselila na prsa. Sramne dlake pa na Vidovo faco. In fajn se jih nos. Vse ti pašejo, vse ti pašejo. Ivan, on je tak en, ti si en hrvaški Vid Vališ, tak? Vodil si talente, isto kot Vid, si stand-up komik, isto kot Vid, govoriš fore, iste kot Vid. Je pa Ivan edini tukaj, dejansko dosegel mednarodno slavo, njegov videoposnetek, 500 000 ogledov, ne. Yep. Ne, ogromno ogledov Hire Me John Stewart, v katerem Ivan razlaga, kaj vse on zmore, kaj vse on zna, kakšen car je on. Na zadnje, ko je toliko ljudi gledalo enega Hrvata, kak nabija, je bila zraven še Severina. In
in končno Vid Valič. Vid Valič. Kako grdega lahko človek reče o Vidu Valiču, kar ni bilo rečeno že na vsakem družinskem srečanju. Ne, Vid je najbolj uspešen slovenski stand-up komik, je edini slovenski stand-up komik, ki ima svoj fan klub, oziroma, kot si oni rečejo, cici klub. Ampak Vidova karijera stand-up komedije je čist nepredvidljiva. Udar po moško, udar po moško dve. Kdo ve, kaj bo naslednja stvar, ha? Kako bi naj vedel? Ampak ne smemo si lagati, Vid, tebe je Pop TV naredil. Ti ne bi bil uspešen, če ne bi bilo Pop TV. Tvoja karijera je toliko odvisna od Popa, kot Andrejina od Photoshopa. Vid je tudi seks simbol zadnje leta rato, a ni? Ko seks simbol je rato s ful ženskami je v zadnjih letih spal. Zdaj, ne bi glih v cifrah, ampak dajmo reči, v Sloveniji je več ljudi videlo Valičev kurac kot Kobalovo novo vdajo. Jaz Vida poznam, ker sem včasih pisal za njega. V bistvu, dosti ljudi je pisalo tu za njega. Perica, Sašo, Gašper. Za Vid in Perošovo ste pisali. Ja, tako se je imenovalo, se ne vem. Nisem gledal. Sven je 10 let, 15 prestar. Ampak zanimivo mi je, da nikoli pa Vid ni pisal za ostale, ampak roko na srce, edina stvar, ki bi ti lahko napisal, da bi se mi razveselili, bi bilo poslovilno pismo. Sega ne bom. To je roast. Če hočete stare vice poslušati, pejte na udar po moško. Ne vem, da bi ti za konec mogel reči, da te imam rad, ampak zakaj bi ti rekel nekaj, kaj ti starši nikoli niso? Zato bom za konec raj rekel, da cenim to, da si si izbral komedijo in vztrajaš pri tem, ne res imel si jajca, vztrajaš pri tem, ker večina teh ljudi se bo v naslednjih letih moglo odločiti, ali hočejo karijero v komediji ali hočejo službo, edino Kobal se bo mogel odločiti, ali hoče žaro ali krsto. Hvala. Jernej Celac. Jernej Celac ni pisal samo za Vid in Perošov, pisal je tudi za neko dajo, ki jo je delal Perica na Radiu Koper. Rekel je, da je veliko raje pisal za Perico, kajti rad piše za ljudi, ki razumejo njegove šale. Naslednji na vrsti, Sašo Stare. Odkar sem se spoznala, hoče biti tak kot jaz, vsaj na pogled. Dolg čas sem imel ta problem, da njemu ne rastejo lase. Rastejo mu, ampak približno tako, kot brada. In pa lan, ko sem se jaz ostrigil, je bil toliko vesel, da mi je poslal hvala, ker bom lahko končno še bolj kot ti. Tukaj imaš nekaj najbolj osebnega, kar ti lahko podarim. Saša, veš, da do takrat nisem vedel, da si obrezan. Nis okej. Sašo Stare! Pižama. Jaz sem danes večinoma tukaj sam zato, da ne bojo vse debele šale letele na pižamo. V srednji šoli sem bil full fan od pižame, on je bil raper, jaz sem postal raper, on je bil komik, jaz sem postal komik in hotel sem biti on. In to je nekaj, kar oba, jaz in moj zdravnik obžalujeva. Z izjemo Kobala, Valiča pa Fate je danes tukaj na tem odru odkokr, da bi odprl kjerokol slovensko trač revijo. Kdo da fuck so te ljudje? Vid, kje so tvoji slavni prijatelji? Kje je Denis Avdić? Kje je Domen Valič? Koliko slabo mora biti na tem odru, da še ta manj slaben Valič ni hotel pridati? Domen je zanč povezval koncert pihalnega orkestra Spodnja vas, ampak to dons mu je pa odveč.
vidim Pero Show, to je... A? Vidite tukaj, Pero je pa šel, delati svojo oddajo, a? A? Kje si Pero, živo? A? Oddaja dan najlepših sanj, ne? Ja. Ko se imenuje, zato, ker zaspiš, kaj jo gledaš. Ne. Se hecam, nisem še gledal. Se tudi noben drug še ni. Perica je tukaj, Perica ima autobiografsko predstavo Rojen v Jugi, ampak če bi bila res autobiografska, bi jo mogel poimenovati Rojen v Jugotu. Ja. Perica je bil zelo obetavan komik. V glavnem... Boris Kobal. Boris Kobal, kaj ne človek reče o legendi? Kaj ne človek reče o legendi? Ti si bil en izmed mojih najljubših komikov, o katerih smo se učili pri zgodovini. Boris Kobal je tok star, to ni fora, to je samo pozoril za reševalce, da bojo vedel. Perica ima otroka, pižama ima otroka, pa Jernej Celec je pred kratkim dobil otroka. Tako da brez skrbi, en bo že znal zamenjati plenico Borisu Kobalu. Gašper Bergant. Gašper Bergant je doma iz Luč. To je ena vasica, ki je tok bogu za hrbtom, kukar en gej angel. Mim grede, gej angel je bil tudi njegov vzdevk na škofijski. Lucija Čirovič. Iz tebe se ne bom delal norca, spoštujem tebe, spoštujem tvoje delo in vem, da je težko preživeti s plačo čistilke. Jernej Celec, on je prekmurc, ki je doštudiral za zdravnika, pa je pa vse to pustil in se odločil, da bo komik. In takoj, ko je nehal biti zdravnik, se je stopnja nezaposlenosti v prekmurju dvigala nazaj na 100%. Ja, likar sem užalil cel prekmurje zaradi Celca, vrede. Imamo tudi Andrejo Andraši in Ivana Šariča. Oni dva sta tukaj zaradi tega, ker dobimo evropska sredstva za mednarodno sodelovanje. Ne! Kaj se mislim tega prej spomnil? Tako da smo pač prijavili Andrejo iz Hrvaške pa velikana iz Narnije. In zdaj... Vid Valič. Vid je postal stand-up komik zaradi tega, ker ga niso sprejeli na AGRFT. Hvala, AGRFT. A res niste mogli sprejeti še enega Valiča? Ker sem ljudem povedal, da bo ta roast, so si rekli, zakaj? Zakaj bi kdo hotel, da ga ljudje žalijo? In vsem sem povedal isto. Zato, kaj vas je zagledana pizda, ki mu je všeč, da 9 ljudi en mesec razmišlja samo o njemu. En mesec, a? En mesec. Jaz poznam Vida že 9 let in slava ga ni nič spremenila. Že prej je bil kreten. Je pa neki. Id žurat z Vidom Valičem je neki najbolj neverjetnega. On je tok slaven, da mu ni treba niti enkrat plačati nobene pijače. Zmer moram jaz. Spomnim še enkrat, ko so šla ven žurat, pa so se napila. Pa so šla pojest in so poj bilo oba dva prebavne težave. In ko rečem prebavne težave, mislim, da so najo pretepli, prejem smo lahko jedla. No, takrat si imel obraz tako malo zatečen in nikoli še ta obraz ni toliko pasal v tvojemu nosu. Sam res! Ja! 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 Prvi videl so vsi delajo norca iz las ali pa iz nosu, ampak... Noben pa ne umem preostanka face. Lepi zobje, sanske oči, možate poteze. To so vse komplimenti, ki jih on nikoli ni dobil. Odkar je Vid ful slaven, obstaja en spolen položaj, ki se mu reče Vid Valič. Ja. In zanče moja punca hodila probati Vida Valiča. In za vse, kar ne veste, Vid Valič je spolni položaj, kjer svoji punci postiš, da spi z Vidom Valičem. In
ful mi bila hvaležna, dokler ni ugotovila, da ima herpes. Tako da zdaj imamo herpes, jaz, moja punca, va perica. Ok, zdaj pa malo bolj resno, videl sem spoznal, ker smo skupaj delali impro predstave, pa potem smo skupaj delali stand-up nastope. Pisal sem fore za vida, skupaj smo napisali pa posneli viralni video, pejte volt. In še kup enih projektov je, ki jih bomo skupaj delali. In še zmerno ben ne ve, kdo sem jaz. In, ampak ok, če že nisem dobil slave, sem pa tekom tega dobil vse dobrega prijatelja. Ti, svinja, si dobil pa slavo in dobrega prijatelja. Uživi danes! Saša Stare. Obenem za šankom in pred njim. Prekmurje bo poslalo protestno noto čez 3 leta. Najprej morajo prevesti. Andreja Andraši, jaz sem, lahko bi se šalil o njej in seksu, ampak to bi bilo preveč lahko kot ona. Tako da sem šel malo spraševati njene prijateljice, prijatelje, sem zvedel za take podatke življenja in sem zvedel, da je njena najljubša trgovina v Zagrebu, v prevodu, šepetalec čevljem, kar je tudi opis Perice Jerkoviča po 3 deci rakije. Tako da, preden se to zgodi, dajmo en aplavz, Andreja Andraši. Živ ja! Pižama, hvala ti. Moram priznat, nije fair, mislila sam da ću biti sa najvećim sisama osoba večeras na stage-u ovdje. Hvala sisa! I Severina je zvala, želi svoju pičku nazad i po tim mislim tvoja brada. Da, inače ne, pižama, stvarno, svaki čas pročitala sam tvoju biografiju, zapisala sam jer to stvarno čovjek ne može zapamtiti, ili barem ja. Znači, improvizacija, gluma, stand-up, komedija, rep, crta stripove, prevodi knjigu za djecu, za odrasle, piše kratke priče, opise društvenih igara. Ovo je ful dugačan način da kažeš svijetu da ne jebeš ništa. Roast Vida Valića. Svašta sam očekivala, ali nisam očekivala da će biti ovako ružno. To je Vidova mama rekla kad ga je prvi put primila u ruke. A si res? Ne. Kad me Vid pozvao da dođem sudjelovati u njegovom roastu, prvo sam rekla da nema šanse, ali onda mi je rekao 2 stvari zbog kojih sam se predomislila. Prvo da će mi platit i drugo da će domen biti prisutan i... To je isti način na koji Vid nagovara žene na seks. Če, moj brat je lep. A mi to laži je. Laži je. Laži je, da. Super ekipa večeras ovdje. Perica Jerković ili... Slobodno. Odlično, odlična reakcija. Ne, Perica Jerković ili kao što, koliko sam skužila u Sloveniji, ga znate još kao manje uspješna, ružnija verzija Denisa Avdića. Šalim se, Perica, obožavam tvoj rad, Udar po Moško je genijalna predstava. Aha, ne, to je još uvijek Denis. Ne, ti imaš predstavu Rojen u Jugi, gledala sam tu predstavu i možda da ju preimenuješ u, nažalost, Rojen u Jugi. Ili samo, nažalost, Rojen. Sašo Stare, opet već si se od mene. Da imam 1 euro za svaki put kad sam mislila da lijepo izgledaš u odijelu. Imala bi 1 euro. Ja sam se jednom napila u backstage-u, ali to je to. Lucija Čirović je ovdje. Za Luciju znam da je lutkarica, glumica, improvizatorica, stand-up komičara. Vodila je Viktorije. 2010. čini mi se, vodila je Viktori toliko dobro da su producenti sljedeće godine odlučili angažirati Vida. Rekli su, koliko loše na skali od 1 do Lucija Čirović može biti.
Vid je još jednom dokazao da uvijek može gore. To je moto njegovog frizera. Onda, naravno, čovjek kojeg, vjerujem, svi pitaju koja je tvoja tajna, jer ne je Celec. Ja mislim da je njegova tajna da doručkuje plutoni, ali... Jerni, ti si doktor, u doktorskim si vodama, pa ću ti se obraćati doktorskom terminologijom. Ti si za slovenski stand-up ono što je slijepo crijevo za ljudsko tijelo. Nikom nije jasno šta radiš tu. Kad smo već kod krajnje beskorisnih stvari, Ivan Čarić je ovdje. Slovenska, hrvatska verzija Vida. Ivan Čarić, čovjek koji je mene upoznao s Vidom, jedan od najcool ljudi koje ja znam, ne zato što je stvarno cool, nego zato što ne znam puno ljudi. Ne, Ivan je super, i oni Vid su stvarno super prijatelji, oni putuju zajedno, surfaju zajedno, čelave zajedno. Lijepo je kad imaš u svom životu nekog s kim možeš dijeliti i tugu, i sreću, i žene, i tampone. Ivan i Vid su toliko dobri prijatelji da se često po komičarskim krugovima priča da se jebu. Što naravno nije istina, oni vode ljubav. I oboje misle na Ivana dok to rade. Ali dobro, idemo na čovjeka večeri, što nijedna žena do sad nikad nije rekla. Vid Valić. Kad sam prvi put upoznala Vida prije negdje 5 godina, sjećam se da sam pomislila, zašto retardirana sestra od Barbere Streisand priča slovenski? Barbara Streisand. Neki ljudi za Vida kažu da je ružan, netalentiran čovjek koji ne bi trebao biti na televiziji. Ostali ljudi nemaju televizor. Budimo realni, Vid nije tipično zgodan muškarac. Riječ tipično je nepotrebna. Vid nije zgodan muškarac. Mislim da to znaju svi ovdje večeras, osim Ivana, ali Ivan je zaljubljen, tako da... Jebi ga, Vid nije onaj tip muškarca koji ti se svidi na prvi, drugi, treći, četvrti, 759. pogled, ali s vremenom se navikneš. Kad se počneš družiti s njim, navikneš se, skužiš, okej, okay, to je to. To je to, sad ćemo, s tim ćemo se nositi jer to je tu sad. Ko herpes. S tim da herpes s vremenom prođe. Malo ljudi ovo zna o Vidu, ali prije nego što je postao zaštitno lice X-faktora, Vid je skoro postao zaštitno lice za Durex. Jer ništa ne govori nemojte raditi djecu kao Vidova faca. Ali dobro, nije sve u izgledu, mislim kod Vida nije ništa u izgledu. Jebiga. Mi koji znamo Vida malo bolje, znamo da se njegova obitelj selila dok je on bio mali. Selili su se čak 6 puta po raznim gradovima i Vid ih je svaki put pronašao. Ali dobro, ima Vidi dobrih strana, na primjer s leđa. Tad misliš da je samo ružna lezbika. Što je okej. Okay. Osim show biznisom, Vin se bavi i humanitarnim radom, voli pomagati ljudima koji su u nevolji. Malo ljudi ovo zna, ali Vidov frizer je slijep. Yeah. Jesmo, pomagam. Vid je jedini čovjek kojeg ja znam da uspijeva u isto vrijeme imat dugu kosu i izgledat čelavo. Kaže da mu nije bilo lako odrastati s ovim nosom i to mi je jasno. Nije lako kad si tineđer, ali tineđeri se inače kad su u tim godinama bediraju kao a, dobit ću mozolj, ne. Kad je Vid bio tineđer, mozolji su se bedirali a, ne, dobit ću Vida. Ali dobro, nećemo više o izgledu. Kaže se da odijelo ne čini čovjeka. Nije bitno kako izgledaš, bitno je šta radiš. I Vid stvarno ima iza sebe velike uspjehe u karijeri. Improv, stand-up, TV voditelj, zato što je taj dan kad je bio casting za voditelja, na casting došao samo Pas i Lucija Čirović. Tako da... Vid, sad idemo na lijepe stvari.
ne na tebe. Do meni, šalim se. Ove, hvala ti. Hvala ti što si me pozvao ovdje večeras i dopustio mi da pričam pred svim ovim ljudima stvari koje inače pričam tebi iza leđa. Ti si inspiracija. Ti si inspiracija mladim Slovencima, jer tebe Slovenci gledaju na televiziji, gledaju te na YouTube-u, gledaju te na stand-upu, gledaju sve što radiš i nadaju se da jednom, kad narastu, neće biti ništa kao ti. Hvala ti. Andreja, ko si rekla, da je on edini človek, ki lahko zgleda obenem dolgolasec in plešast. Ne razumem. Očitno ne poznaš Dragana Buliča. Vid je sicer res grd, ampak ko govorimo o Cosbyju, še zmer lepši od njegovih puloverjev. Ranko Babič je z nami, tudi sem bil, sorry, ko smo te spregledali, ampak hotel smo, da se počutiš domače. Tako kot Mirza. Mirza Tvrtković. Pižama, dame in gospodje. Šlovko, kol katerega bo letos organiziran Ljubljanski maraton. Kad se je pižama rodil, je njegova mama tehtala sam še 2,5 kila. Ja. Ona je končala v inkubatorju. Drugač pa zanimiv možakar. Ukvarja se stand-up komedijo, zraven pa fura izgled pravoslavnega duhovnika. Petra Polež, dame in gospodje. Dom se z nami med občinstvom, končno tam, kjer mu je tudi mesto. Žal pa ni Denisa Audiča dom z nami, čeprav niti ne vem, kaj bi povedal sicer o njem, ker nikoli nisem verjel v blond čefure. A ste kdaj videli blond bosanca? Ta ne sem, da je glup, ta je dvojno glup. Bolj glup ne moreš biti, razen če si zraven še policaj. Ivan Šarić, dame in gospodje. En najbolj seksi dalmatincev, kar sem jih kadarkoli videl, na Vidu Valiču. Boris Kobal, dame in gospodje. Primorska branjevka ujeta v moškem telesu. Ni čuden, da je tako oboževalc Vida Valiča, kjera babica pa ni. Rad bi pozdravil Vidovo mamo, ki je danes z nami med občinstvom. Pozdravljena Amanda. To je ženska, ki svojemu sinu ni govorila, ne gre s trebuhom za kruhom, ampak mu je govorila, ne gre z nosom za štosom. Ja, to je ženska, za katero lahko resnično rečemo, da je bila noseča. Leče veste, ampak Vidov nos je 5 ur starejši od Vida. Saj. A mislite, ka se kakšni ljudje lahko z jezikom dotaknejo nosa? No, vice lahko z nosom dotakne jezika na čevlu. Ja. Če stojite dovolj blizu Vidovega nosa, lahko slišite ocean. Drugač pa, ja, spomnim se, ka smo z Vidovega nosu skakali v reko. Kakšen mostar, nostar. Ja, drugač pa nočete biti zraven, kad ta tip kihne. Vsi se spomnite žleda 2 leta nazaj.
Res, ta tipše, če v puščavi kihne, imaš takoj roko točac. Se bi drugače povedal še kaj drugega o vidu, razen o njegovom nosu. Sam, ki se pri vidu res ne moram na nič drugega obesati. Drugače pa, meni je zanimivo, kako je vid sploh postal slaven. Tako da je napovedoval talente ljudi z resničnim talentom in pol je zraven še kar on zaslovel. Jaz se don šlepam na nekoga, ki se je šlepil na Lino Koduzović. Pa še eno stvar, da razčistimo. Vidi, odkar je slaven, je še vedno samski. In tako vedno ga vidimo v paru z moškimi. Tako, ali ga vidimo z unim Pedrom Polesom, ali pa z unim penisom, au, tičem. O, pa nijem nič proti gejem, zelo vas poštujem, vid. Resnično, ampak nikoli ti ne bi mogel obrniti hrbta. Ja. Mogoče sam za konc še to, vid, nikoli ne bom pozabil, ker sva postala prijatelja. Spomnim se, da je to bilo v najtežjem obdobju v mojemu življenju in spomnim se, da je vid ure, dneve in mesece, presežem, obračil vsako mojo negativno misel pozitivno. Bil je moje oči in bil je moj vid in še vedno si in upam, da tudi vedno boš in prosim, tudi ti nikoli men ne obrni hrta. Ker se veš, kaj pravijo skušnjava dela lopova. Ljubim te, vid, Valič, lep večer, sem še naprej. Mirza Tvrtković. On bo poskrbel tudi za after party. Na kongrescu nam bo preigraval največje hite Vlada Kreslina. Gospe in gospodje, najbolj znana papiga na slovenski televiziji, Lucija Čirović. Obtožili so me, da nimam jošk, mamih, vem, da se jih ne vidi v zadnji vrsti, ampak so. Tle. Sem še večje, do mama sem kakav tu šparski borce nosila, razumiješ. Ti so kakšne bolj fancy nastope uporabljati. V Sloveniji imamo zakon, ki zahteva, da torbica prvošolčka ne sme biti težja 10% težja otroka, ki jo nos. Kar je strašno diskriminatorno. To pomeni, naj se te debeli matrajo. Mislite, da bojo otroci kakšno stvar pustili doma? Ne, ta debel mu bo dobdal, kam zihar še ful prostora do svojih 10%. In pižama je tako za celo šolo sendviče nosil. Kaj, pižama je že dver legenda. Pižama posod, ker nastopa, naredi tako močan vtis, da njegovo občinstvo še ure po njegovem nastopu razmišlja, pizda, kva je on hotel s tistem reči? Ko ima tako globok humor, da se ljudje zgubijo noter. Ampak, pustimo pižamo. Jaz sem zelo vesela, da sem tukaj na tem odru. Vsemi temi izjemnimi nastopajočimi. Same ful znane face in Boris Kobal. Se počutim, kakor da sem odaj moja Slovenija. Ko je bil tam vodja rdeče ekipe, ta prav komunajzer. Zdaj ima pa novo odajo, kar so že omenili. Ne se hecat, lej, kdo? Sej se nabene hece, lej tam not. V tisti vdaji je dobri hecu, glih ena toliko, kar ima Ivan Šarić jajc. Tri. Tu o njegovih jajcih sem se zmislila, spoh jih nima. V glavnem se pa pozira, da je komika v Sloveniji če dale več, zato ko se Hrvati infiltrirajo. Ne, res je, dejansko je v zadnjem cajtu je ta neka slovenska scena je tako bila zelo plodna, ker so se vsi razmnožili, razumeš, vsi imajo otroka, in to ful veseli. Posebej sem vesela, da sta otroka dubla Denis Audič in pa Perica Jerković, ker je stari. Gradbena panoga se pa postavlja spet na noge, rabimo novo delovno silo, nove poslance, tako da yes! In
In ko smo glih prl deh s ploščatimi glavami, jer nej celec je dohtar. Lej, mogoče so bosanci tako, ma tist tako. Ki ni zdravnik, samo zato, ker so vsi pacijenti, ker sami naredili eutanazijo. Ampak pustimo te postranske, minorne, nezanimive primerke komike, ampak dajmo pozdraviti ta pravo zvezdo komedije, Tadej Toščov. Hello. Ok, zdaj se moram pa začeti z Vidom ukvarjati, zdaj vitle. Veste, meni Valič, to je prijemek, ki mi asocira na tako kuro nesnico moškega spola, a ni? Valič. Vidova zgodovina je taka, kot njegova frizura. Njen začetek sega daleč nazaj. Začne se nekaj tle, konča se nekaj tle zadej stari. Če bo to frizuro zategnil na svojem mestu, bi bo glih tuk dolga lese, kaj jaz. Rodil se je leta 1982, istega leta, ki je na trg prišel tudi legendarni računalnik ZX Spectrum. Se ga spomnite, tak črna ploščica, pa tipke, gumjaste, pa to. No, glavno, ko se ko je njegova mama prvič dobila v naročje, je rekla, kako je lep, bluga je vredno prešvercat. Vič ti pa tih bot ne tešn, viš, da igram meni kmajnerja. Sem se bala, da tega na mene boš tekel, da sem že tako stara. Ok, po dveh letih je Vid dobil brata Domna, z njim sta si zelo blizu, valjda, kaj istem stanovanju živita. Kar pa pomeni, da resnica od nobene od njih, pa 30-ih se zares še ni osamosvojil. Ker lej, tudi ima to vsak svojo sobo, ne šteje. Sta si zelo podobna, s to razliko pač, da je Domen lep, pa postaven, pa dober igravc. Vid si je pa tudi želel postati igravc. In na njegovo igralsko kariero je odločino vplival v četrti razred osnovne šole, kar je bilo zelo vidno v tistem Vit in Pero šovu. Sem medvedek pa na. Ovčka di nazad. Po končani srednji šoli je dvakrat zelo uspešno ne naredil sprejemnih izpitov na GRFT. In če koga mede, AGRFT je igralska akademija in ne agrofakulteta. Čeprav je res, da izgleda kot en kmet. Iz Španije, ni tak. Da dode, da didi, da dodo. Donde je stala biblioteka? Da paziti, da to. Pazi, ampak je pa res, da tip, naš Vid marsikaj obvlada, pazi, treniral je latinsko-ameriške in standardne plese. Po je učil se igrati klavir. Pa si pa sicer začel kvarati s košarkom, ampak ni nič pomagalo, še vedno so ga vsi imeli za pedra. In pa v srednji šori je rekel, fuck off, zdaj se bom pa začel učiti borilne veščine. In od takrat naprej mu noben tip ni več upal reči ne. Ok, za konc pa še tule, Vid je po horoskopu vodnar in jaz sem pogledala, kaj pravi njegov horoskop. Našla sem ga na internetu, tako da je 100% zanesljiv. Takole prav. Ljudje vodnari so družabni in svobodni, neobičajni in idealistični. Poudarjajo enakost med ljudmi. Veliko bolje se počutijo v skupini podobno mislečih ljudi, kot pa doma. Kar velja tudi za klošarje. V znamenju vodnjara je rojenih največ genijev, a med genijem in norcem je izredno majhen korak. V mojem primeru je 6 majhnih korakov. Kadar so vodnarji razburjeni, hvala. To je ful pomemben podatek. Kadar so vodnarji razburjeni, utihnejo in se pogreznejo v trmast molk. Torej, če bo Vid na koncu imel še kaj zapovedati, smo ga premal razburli in premal mastno želil. Vid, we love you. Še oblekla sem se tako, kot je on navadno oblečen. Lucija, hvala, ker si nam pričarala ta občutek Prešernove proslave v Cankarjevem domu. Še himno odpoješ, super. Gašper Bergant,
kaj povedati o njem, kar še ni pisalo v Črni kroniki. V srednji šoli, to je dejansko fakt, v srednji šoli so ga obtožili poskusa samomora, na kar so izvedeli, da je bil v resnici v teatru, kjer je imel abonma. Če je imel abonma v Špas teatru, se to tehnično gledano je poskus samomora. Ne? Tako da, zdaj bomo videli, zakaj nam je lahko žal, da to ni bilo res. Gašper Bergant! Dajmo še en aplauz za pijama, prosim, preden ga kap danes. Model, ti vedno tukaj švicaš, da se čudim, da do zdaj še nobene elektrarne ni tam te postavil. Pa z mene si na dijeti, ampak edini način, da ti zgubiš 50 kile, da ti zaradi sladkorne obe noge odreže. Pijama ima največ nastopov decembra. Ful jih ima. In ko boš enkrat star, spet smo priznanstveni fantastiki, ampak če boš in se boš pustil ono bele brad, boš lahko še drugši jih imel kot Božiček. Ampak roka na srce je edini dimnik, čez kjer ga ti priješ v šoštanju. Pa še tam so spole samo muslimani. In ko smo lih pri muslimanih, z nami je tudi Perce Jerković. Ima predstavo Rojen v jugi. Ma nemoj, kad drugače res gledaš, ki Šved. Šved brez turbana. Perce je imel šanso, da ima isti karjerno pot kot vid. In se odloči za svoje špure. In vsi zdaj vidimo, kako dobro odločite je bila to. Če ga hočete redno spremljati, ga lahko sem pa tja vidite na vdajah, kot so Dobro jutro. In Sulejman veličasni. No. Ti si tako kot ebola, Perica. Noben te noče, pa nekak te je ratel čez meji prid. Z nami je tudi Andreja, Andreaši, ali, sorry, če bom narobe povedal, pri inku se nam je. Pred kratkim je nastopalo v hrvaški verziji vdaje Znan obraz ima svoj glas, oziroma v njenem primeru pač nekdo ima glas. Maskerke so bile nad njo res navdušene, ker si je pudr sama nanašala, maskara si je sama naredila, ker transvestiti to znaje. Andreja, vedno, ko te gledam, ne vem, a bi se smel, a bi se ga drkal. Zdaj, banj se, nikoli te še nisem gledal. Itak delaš na radiju, zaradi tega radio face-a. Prisotna si na vseh viralnih medijih, a jaz te osebno poznam sam iz Tinderja. To the left, to the left. Lej. Izgledaš tako, kot da si v otroštvu prebolela Downov sindrom, kot da je to neke malo hujši prehlad. Od ostalih Downovcev se v bistvu razlikuješ samo po frizuri. Hrvaško pa že itak znaš. In ko smo ravno pri stvareh, jih noben noče fukat, z nami je tudi Sašo Stare. Jaz ga občudujem. Občudujem ga. On je igralec in proligaš komik. Ni ga izziva, ki si ga on ne bi lotil. Razen stop na vaga. Sašo je privolil v današnji roast samo takoj, ko smo omenili besedo roast. Model, jaz ne vem, si ti danes sem prišel govoriti fora in nekomu dojiti otroka. Mi smo imeli doma smo imeli krave, ki so imeli manjše joške, ki Sašo. Sorry, Andreja. Sašo je trenutno star 28, umrl je pri 33, to je dejstvo.
Ti si edini model, ki boš tle umrl zaradi raka na dojkah. Mirza Tvrtković. Dajmo en lep aplavz za njega. Lej, ta TV v tvojem priimku je edina TV opcija, ki se tebi kdaj obeta. Model, ti nekako izgledaš kot ženska. Na zadnje, ko sem videl tipa, ki izgleda tu kot ženska, je bil doma v njemu. Wow. Še prihaja. Samo tukaj, še prihaja. Če me to preveč. Z nami je tudi Ivan Šarić, ampak who gives a shit, je rekel John Stewart. Tudi Lucija je danes z nami, ker pač nekdo mora na konc za vami pospraviti. Zajbam se, zato imamo odmer za mamo. Lej, to je bil res, se upravičujem, to je bil res tak easy stereotipni joke, ker sem izdelal Mercatorje. Boris Kobal je z nami. Boris Kobal je z nami. Prej mu je nekaj padlo po tleh in sem mu jaz pobral, nisem sam nagne. Jaz sem mislil pač, ja, ga križ boli, ampak potem mi je povedal, da se pač odvadiš sklanje, če delaš za Marjota. Je Nej Celec, še en model, katerega imena se ne splača zapomniti. V bistvu nimam joke na njega, sam hotel sem povedati, če njegovo ime enkrat, preden ga vse pozabite. Tvoj humor je tako, kot pijama brez majice, sam tvoji baby všeč. Zdaj pa pejmo, ja, dej, karkoli. Preden gremo naprej, bi se rad zahvalil tle Šanka za te lepe joške, naj vzima ta kompliment, kjerkoli od vajega hoče. Zdaj pa gremo na današnjo žrtvo. Si pripravljen? Za. Ker jaz nisem. Ko smo se prvič spoznala midva, mi je on prvič tako, o, Gašper Bergant, jaz tako, dej model, dej mi ono kavo z mleka, pa voda, prosim. Tole je dejansko težko, ker jaz te imam rad za razliku tvojega fotra. Prav je, da ta dobri umirajo mladi. Se pravi, boš ti do 130 ga živil. Obraz Pop TV je produkt Špas teatra in sramota celotne družine. Zgledaš kot incestni brat od Zlatana Ibrahimoviča. Sam manj smešen. Kako naj bom nesramen do človeka, ki ga že mati narava obdarovala s tako grdo faca? Jebeš te lase pa nos. Si ti nekdaj na blizu pogledal svoje zobe. Konjske zobe, stari. Vedno, ki se ti ne smiješ, tukaj se narazno, vedno, ki se ti ne smiješ, gleda, kada je tvoj jezik v zaporu. Pred kratkim je šel zdravnik, vidi, predpisal mu je daleron in aluminijaste podkve. Poles, kje si Poles? Njega se moram držati, ki še ima karijere. Poles zdaj izpolnjuje želje, njemu se je že izpolnila in zdaj dela sam. Preden sem te spoznal, sem si mrskej slabega mislil v tepa, ne. In zdaj, ko te dejansko poznam, je moje mnenje sam še slabše. Ti si res fenomen. Ti si živ dokaz, da ti v show biznisu uspe. Dovolj že to, da sam zgledaš, kaj žit. V VIP-u ti je ratelo dobiti dve starostni skupini. To je skoraj nemogoče dobiti. Jaz sem malo ironič, da ste bili v bel plenicah, ampak v rede. Vid, a se tebi ni nikoli zdelo ironično, da si vodil vdaje s talenti? Nikoli. Vdaje, kjer netalentirani žirante ocenjujejo še manj talentirane ljudi. Ko sem to gledal, sem se počutil, kot da bi gledal tvoje audicije na Agrafu TV. Drugač pa, veš, da te imam rad. Tudi nucam te. Ampak... Hvala, ker sem lahko bil danes s teb. Hvala, ker si rekel ja, pa uživaj še naprej. Gašper Bergant.
Nema prav, človek ima jajca, da gre roastat perico s šalo, ki jo ukradu iz njegove predstave. Super. Zdaj, fino, ker si na tej višini od Milana Kučana, kar pomeni, da bo naslednji nastopajoči prijazen s tabo. Boris Kobal, starosta slovenske satire, ni osebe, ki je bila varna pred njegovimi šalami. On je res na tak način tako slovenska verzija časnika Charlie Hebdo. Na tri četrt mrtu. Boris Kobal! Težka. Težka se znajdeti med takimi in takim visokim intelektualnim nivojem. Kako to preseč? Najprej se... Jaz se najprej opravičujem, vid, pravzaprav najprej tebi, da sem prišel kam klošar oblečen. Ma ne, to je to, vem, da je to to, ampak sem rekel, kurc, sem prašal tle, če lahko vsakdo tiste in potem je Perica rekel, da v bistvu lahko kukarkol. Pravim pa, da je tudi navada, da se malo lepše oblečeš, zato da v čast. Vidu, a ne, in potem, ko sem Perico videl s kravato, sem rekel, najbolj sem čast tebi, da sem tak kot sem, ker mislim, poglej Perico, pizda, kakšno je. Se prevečujem čelavemu doktoru, čelava štorkla. Mislim, da si bil zelo duhovit. Škoda, nisem neč razumel. Dragi Vid, zdaj tako, celo jutro, ne boš verjel, danes sem hodil gor pa dol po Wolfovi. Tam lebe nad pol devetih naprej, ker sem tudi šel v banko dol, v Unicredit. In sem rekel, pizda, mislim, da smo toliko prijatelji, da bi bilo bolj fair, da bi jaz te poklical oziroma skočil moment gor. In ti rečem, glej, pizda, nima smisla, da te tam jebem, predvsem jim... Mislim, ti povem v faco, kar mislim o tebi in čau, ne. Mislim, mi dva sva desca, ki znava to opraviti med sabo na štiri oči, spijeva kavo tam in čau, se itak plačam jaz. In sem rekel, mogoče še spite, ne bom zmotil, verjetno res spi, je bila še ura zgoda, ali pa mu ga brat fafa. Zdaj ne vem, a veš kako. Ne, se pravi čujem. Gospa tudi vam, ki vem, se vem, da je bilo hudo gledati skeptko, ampak to... To je bil joke. V bistvu mu ga doma v rtu tika, to je čist joke. Ne, ker vidite, zdaj, če se mečkam zresnimo, vem, da so ti strahotni stereotipi na vse nas. Ma je, kurc vas gleda, kaže vse vas. Nimajo za kaj biti stereotipi, oni so stereotipi, mislim. A stereotipi na to faco, na to uno, ker sem jo jaz tu zljubil takoj. Tako je, to dobro veš. Sva se enkrat srečala tamle, sva spila kavo, jaz sem plačal. In potem sem ugotovil, ne, da za tem zabavljačem, ne, tako kot pravijo meni, pizda, se skriva ena mehka duša. Se skriva en, ne bom rekel depresivc, ampak melanholik, prav gotovo. Škoda ni naredil samomora, ampak dobro, to ne bi zdaj. In sem je na nek način odprl, se je razjokal pri tistem kufetu, ker sem ga plačal jaz. In v bistvu sta se dotaknila, jaz sem bil kar začuden, verjetno mogoče, ker sem fejst starejši od njega, pa je začutil potrebo po fotru, ki ga mislim, da nikoli ni videl. In je, in tako, da ne more najti punce, da sicer, mislim, kakšno tu pa tam da dol, ampak tisto, govorimo žensko, ne, govorimo punci, da bi ga razumela, ga ima rada. Tako, da je nek respekt med njimi, pizda, mogoče poroka, pa prija vse to. In potem sem, on se je tako zjokal, da sem mu potem rekel, pa kaj se rekel, pizda, pa vsega ne poznam spel, kaj naj mu povem. Tako se rekel, to lažbo, ne, sem malo pošlatil ga, mislim pošlatil, tako v tem smislu. In ne, ne, ne bi nikoli si mazal roke, jaz.
Ampak sem mu pa nežno povedal pravljico o grdem račku. Pa se je malo, pa bi se tako bi rekel, sem mu povedal, malo se je potolažil, razumuje pa ni. In potem je odprl, kje je ključ problema, ne? Ključ je v seksu. Seks je velik, pizda, Freud je ni bil neumen, ne? Freud že ve, kaj je pisal, ne? Če bi Freud imel njega na kauču, pa pizda materna, ko bi bilo, to bi, to bi bilo. Prav, da ima seksualno probleme z babo, v glavnem v predigri, ker ga zajebava oralni seks, mislim, lizat pičko, pravo, temo, jaz te moram reči. Zarad nosu prav ne pridem do klitorisa. Pa dobro, sem mu rekel, pa pizda, pa daj se obrn na 69, ne? Se obrneš na 69 in ga imaš bliže, razumeš, ne? Ampak pravi, da ona pa ne mara analne penetracije. No, to povem zato, ker ga vsi zajebavate s to pizdarijo v nosu, da ima ta trigla vsred ksihta. Pa kaj pol, če ga ima? Kaj pol? Evo, kaj pol? Zato še vedno je naš, še vedno ga imamo radi. In ima pravzaprav srečo, da ni rojen bil med nacizmom. Tako rekoč. Ker če bi bil takrat rojen, bi bila številka holokausta 6 milijonov in 1. Ampak mu pa pizda, nos mu pa prav pride v eni stvari in to je v financah. Pizda, če kdo zavoha denar, ga zavoha ta prasec. Ta pizda in kasantska. Da ti ne reče. Jaz sem se za ta večer pripravil. Tudi zato, ker v bistvu Vida sploh ne poznam. Mislim, ga poznam, ampak nikoli ga nisem gledal. Pravzaprav ga nisem maral gledati, ker tudi ni bilo kaj videti. No, pravzaprav. Sem šel pa včeraj zvečer, se ko kurc moram jaz to malo pogledati sen, pa malo gledam na YouTube in sem te videl. Čestitam. Je kar precej na YouTubeu. Tako da zdaj danes vem, s kom imamo pravka in kapo dol. On ima, ko izvaja stand-up, vsake dve besedi je reče okej. Okej, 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 okej. Pa pizda, bod Slovenc, pizda. Pa pot pa je, pa kva imaš, reče v redu je. A veš, ali pa reče mej dun, recimo. Ali pa reče, ne vem, ala, pri moji veri. Recimo, ne, pizda ta, okej, okay. Pa zakaj kurac se smeješ s svojim štosom? To bi jaz rekel, zakaj se ti štejela, ovo reče, in pa prijel, ha, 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 edini, ne, 20,000 ti ga bilo, da razumem, ne. Kaj se šteje, pizda? To ti dela proti, jaz ti povem kot star kolega, če češ vzem, če ne, ne deli naprej, kako češ, ne, a be, jaz vem, da mora biti stand-up, smešen, valjda da je smešen, ampak pizda, ne tep, unim dol mora biti smešen. Če še sploh dol ostane, kaj je to na koncu. Ampak je pol rekel tamle, v samem standižu je rekel, da počinja stand-up rad zaradi tega, ker ga veseli in mu je všeč, da se ljudje smejejo. Je rekel pol na perfektno tako novo frazo sem slišal, da je smeh pol zdravja, ta mi je bila zelo všeč. Mogoče res, ampak njegovega zdravja, njegovega zdravja. Ker pizda meni je vsakeč slabo, ko te gledam, vidi, ej, pizda, meni je slabo. Jaz to ali bruham, ali kozlam, a veš, eno od teh dveh, pizda. Drkam pa nikoli, nate, to pa nikoli. Sam na perico, to pa ja. Pa tudi pižama mi je všeč, ki ima tako hairy pičko, tlele, od spredci mi je všeč. Na mesto Lucije pa raj ližem planke. Drugač preprost človek, jaz ga imam zelo rad, ljubi naravo. Grad gre tudi na kakšen sprehod v gost. Kaj pride v gost, se vsi klopi pošpricajo. Rad ga imam, ker je tudi intelektualc, rad branje. Sem rekel, si kdaj bral na klancu in rekel, jebi se, jaz berem kirčem. Kaj naj ti rečem? Hvala, da si me povabil, jaz te imam zelo rad. Te imam tako rad, da bi te tudi pofukil, če je bilo treba. Pa te ne bom, ker se mi gnusiš. Ampak rad te imam, miren sem, ker vem, da si ti in tile čuvari humorja v tej zelo, zelo žalostni državi. Hvala, vidim.
Boris Koval. Boris. Ne to moram povedati, če bi izpustil svojega nastapa vse pizde, bi govoril dve minuti. Več mašilka Miro Cerar. Ne, res, daj v soboto povej Nini, kako je, če imaš več kot 100 gledalcev. Očitno se mu ne gnusim. Ivan Šarić, zuni so ga obletavali feni, prosil za avtograme. A lahko še men, Laibach? Ivan Šarić je za hrvaški stand-up to, kar je un model, ki je na YouTube fehtal Johna Stewarta za šiht za Johna Stewarta. Pogledaš pa pozabaš. Tako da, gospe in gospodje, zadnji, ne najmanj vredni, kaj ti za njim pride še vid, Ivan Šarić. Ola pižama, izgledaš kod je četnik silovao McDonald's. Jel ima četnika u publici? Nema, koji hebe, pobjedili smo. Idemo dalje, izvrsna ekipa. Denis Avdić nije mogao doći jer je slavan. Evo, prvo, Jernej. Bolestan kao i uvijek. Izvrsno. Izgledaš mi kod da tvoja tuberkuloza ima sidu, majke. Evo, doslovno to. By the way, Andreja imala izvrstan set. Koliko slovenskih komičara se jebala, nije čudo da je nešto pokupila. Svaka čast. Svaka čast. Ko neko plješći. Neko plješći, neko je bio kao jej od mene, ili? Zapamti ovo, tvoja pička nije vinjeta. Ne treba je svaki Slovenac imat svake godine. Sve okej. Sve okej. Smiri se. To više nije pička, to je garsonjera 350 eura s režijama. 350 eura je ful puno u Hrvatskoj. To je više bio kompliment. Ajmo koga dalje imamo. Boris. Boris. Jel dobro? Jeste okej? Jel dobro? Jel vam treba nešto? Ništa! Meni je tako drago da sam na njegovom zadnjem nastupu. To će svima pričati. Perica, samo da znate, kao svaki Bosanac uvijek ima nož za sebe, tako da... Gašper! Znači ovako, niko te ne zna, nikog ne zanimaš, a bio si izvrstan. Ti si sljedeći tim vodopivec, stari. To je to! Tim, pazi, za leđima ti je! Mirza, brate, na tebe nisam ofora, ali koji ti kurac ovo na glavi, ozbiljno? Taj šešir, jesi ti to danas namjerno stavio da si izgubio okladu? Izgledaš ko Michael Jackson danas. Ali idemo mi na Vid Motherfucking Valić. Dajte aplauz. Deja, šta ste stali? Bring it. Brate, imaš svoj roast. Imaš svoj roast. Što nije roast na kraju karijere? Di te karijera? Di je bar kraj? Ako si htio da te sat pol ljudi vrijeđaju, treba si opet snimit novu sezonu, vidi Pero show. Šta si ti, Pero, smiješ? Imam ja jednu želju. Nestani, jebem ti mater. Ja nemam prijatelje više nakon ovog nastupa, jebite se Slovenijo. Evo. Ali vi ne znate koliko je to cool lik. Vid je... Vi ne znate koliko on ima ambicije. On je jedan put rekao, ja želim biti slavan u ovoj državi. Njega tako boli kurac, vidite ga, on se smije, njega boli kurac. Vjerojatno od Andreja, ali danas smo dao sumamed, bit će sve okej. Okay. Ozdravit će.
Zanimljiva je stvarno, naši životi su jako isprepleteni. Kad je Vid dobio u Sloveniji Ima talent, ja sam istu tu emisiju dobio u Hrvatskoj, samo što je moja bila dobra. I smeta mi kad te zabavaju da si gej, jer ko ti zabava da si gej? Mirza kao, plešeš, imaš novaca, izgodan si, baš si gej. Dobro, zgodan za slovenske standarde. Dobro, ne želim vas ređa, niko nema te standarde, baš. I još uvijek si single. Kako si još uvijek single? Martina Ipša ima curu, ti nemaš. Ja ću biti kratak. To bi bilo to od mene, ipak imam karijeru u Hrvatskoj. Brate, sad najozbiljnije, volim što te zovem, brate, i volim te i znaš što si sve napravio za mene i koliko sam napravio za tebe i baš mi je drago da si tu. Ozbiljno. I meni, brate. Ivan Šarić. Kratak kod Hrvaška obala po arbitraži. Danas je bil cijel dan, ni bil tak lep večer latentne homoerotike. Prav, Aleš Primc bi se počutil kot doma. Ampak, dajmo se zdaj posvetiti človeku, zaradi katerega smo vsi tukaj. A ti je bilo kdaj žal, da nisi bil sprejet na AGRFT? Da moraš delati te šove s talenti, namesto da bi delal te stvari, ki jih delajo diplomirani igralci in bi vodil kviz Vem? Slišali smo dosti šal na tvoj nos, tako da bom jaz rekel samo, tvoj nos ima volilno pravico v treh občinah. To ni šala na tvoj nos, ampak na velikost slovenskih občin. Ampak kljub temu, da Vida poznamo iz raznih oddaj, Vid v resnici največ denarja zasluži s pisanjem reklam za Lidl. Ne, ne hecam se. Če bi se hecal, bi rekel, zdaj bo na odr prišel Vid Valič in bo zabaven! Najprej bi se rad zahvalil vam, draga publika, ker ste prišli sem, nas podprli in plačali vstopnico kljub temu, da ste vedeli, da bo ta roast povezoval pižama. Hvala vam. Vaše srca so tako velika kot njegovi obroki. Slišali smo veliko dobrih for na moj izgled in vse sem povedal jaz leta 2009 na tem odru. Hvala Bogu, da so mi na popu dokazali, da Slovenija ima talent, ker drugač bi danes na to idejo obupil. Resno. Tako veliko netalentiranih ljudi na istem mestu vidiš samo še na ekipnem sestanku Denisa Audiča na radiju. True. Zdaj, ker Perica prišel do mene pa mi rekel, ej stari, bi delal roast, pa tebe bi se roastal, sem pomislil, a se on slučajno hoče priklopati name, za tega, da bi si vzdignil svojo prepoznavnost. Ampak zdaj, ko smo končali ta projekt, ko končujemo ta projekt, ko je konc vseh organizacij, vseh priprav, zdaj se ne mislim več tega, zdaj to vem. To je zdaj za zihar. In lejte, koliko jih je sabo pripelo. Ni edini, ki se je hotel priklopati. Razumeš, ko bosanska poroka, misliš, da dobiš sam ženo, pa se ti pa v bajto preseli cela njena žlahta. In to kakšna žlahta? Celec, pižama, bergant, hrvatici. Ker smo lih pri lepih ženskah, Lucija. To nisem lej. Lej, koliko je Andreja lepa danes, a ni, da ne verjeta. Andreja, tvoje kolumne na internetu odpirajo in širijo obzorja vsem hrvaškim masturbatorjem z računalniki. Ne, resno, na Andrejo je drkal več Hrvato, kot Napornič od Severine. To je neverjeten. To je res. Mislim, ne na njo, direkt na njo. Tako, na njene kolumne, pa na blog. Na njo so tako, max 2-3. To je bilo najenkrat. Lucija ve, o čem govorim. Hvala Bogu, Andreja, da si začela ukvarjati stand-up komedijo, zato ker je bil prej procent velikih jošk na stand-up sceni ful mehan. Sam pižama se je trudil. In noben ni bil navdušen.
Pižama je dobil svoj vzdevk tako, oziroma zato, ker tudi nek zgleda tako, kot da bi imel na sebi pižamo. Tako razlečeno, zgubano pižamo. Pižama, ti imaš tako velik tregubost, da zgleda, kot da si rodil celotno gorensko populacijo in jo pol tudi pojedu. Resno, tvoj trebuh ima toliko stri, da zgleda, kot črtna koda. Podoben, kot pri drevesu, lahko tudi po tvojih strijah prošteješ vse slabe fore, ki si kdajkoli izrekel. In velikih je. Čeprav, pižama prav zase, da ima inteligentne fore in se strinjam, njegove fore so tako inteligentne, kot rastline, ki proizvajajo fotosintezo. Pač gre za kompleksen proces, ampak večino folka boli kurec za njih. Ono... Brez njih ne moraš živeti. Inteligentne fore. Pižama ima toliko slabe fore, da smo za vodenje Viktora rekli ne, Luciji, da ne jih napiše. Dajmo eno čistilko zdravom, bo boljše. To so tudi edini Viktori, kjer so si po uvodnem nagovoru še največji TV manijaki rekli, ej, kaj če bi se mi danes raj pogovarjali? Lucija jih je vodila z njim, bogarjo. Lucija je preden je postala slavna, ona je tako skromna, ona je dejansko delala kot čistilka, preden je postala slavna. In na teh izkušnjah je potem tudi nastal ta njen lik, lutkarice, ki ga noben ne pozna. Med najbolj prepoznavnimi lutkami je ta kakadudu, ki ga upravljaš v otroški oddaji na RTV-ju. In to je tudi edini tič, ki ga je ona kdajkoli imela v rokah. Ker smo lih pr... Res je. Ker smo lih pri lutkah, Jernej Celec. Ti zgledaš, kaj izložbena lutka iz trgovine za anoreksike. Lesna, lahko ti pokažem štir gospe v dvorani, ki zdaj le gledajo pa te razmišljajo, kaj bi ti skuhala za večero, da navš riknu do konca predstave. Ne, ampak resno te moram vprašati, kva ti delaš, le, stari? Ti si končal, on je končal medicino. On je najprej hotel pomagati ljudem, pa je pa gotovo, da jih raj žal. Resno, koliko slabo gospodarstvo moramo imeti v Sloveniji, da diplomirani zdravniki kradejo službe stand-up komikom. Čeprav brata ne bi delval, bi bilo pa zabaven. Resno, stari, ne, resno te presprašujem, kaj ti delaš? Le, ti smel dobro službo in si jo pustil zaradi odra. A bi rad prestal tako kaperica? Nikjer. Še Mirza nastopa več kot on. Sam, dober, to je zato, ker Mirza gre nastopati za malo kozjega jogurta. Mirza, moj dober prijatelj, 15 let sva že res prijatelja, prijatelj in ljubitelj kozjih izdelkov, porcelan sirčka in... ne, res, Mirza se ni dosti spremenil od srednje šole, še vedno ima dolge lase, še vedno igra ping-pong, še vedno je brez narja in še vedno živi pri svoji mami. Pri njemu izraz sugar mama dobi šele dobesedni pomen. Resno, stari, on še vedno živi pri mami, se vi zavedate. Sosedje, ki so se na novo preselili zdrave njiju, so prepričani, da sta mlad par, ki otroka še načrtuje. Ampak se vem, v celo si se, tako ne, 3 mesece nazaj. Stare fore. Sašo, stare fore. Sašo, stare. Sašo stare je vodil oddajo imenovano Video Zid. Za njegovo kariero je bil to kar realen zid. Ne, sorry, delam ti krivico, ti nikoli nispel karijere, stari. Etko. Sorry, stari, res, sorry. Nisi ti krivico. Na en način se mi zdi, da sem. Sorry, ampak res sorry. Tiste, ki ne poznate Sašota osebno, za Sašota je beseda sorry, tako kot beseda živjo. On je po... Ona ga pozna osebno, evo, vidite. On je eden najbolj prijaznih komikov, kar bih lahko povabil na ta roast. Da boste razumeli, koliko je prijazen. Ker so naenkrat prefukali Čefuri, oziroma napadli Čefuri, je tipu pustil, da me prefuka, zato ker ga ni hotel prezadeti. Res, in še pol, ker me je pobiru stal, se mu je opravičoval, zato ker je mogel prekinti njegovo brcanje. To je bil eden najbolj zabavnih pretresov možganov, kar sem jih dajkoli imel. Ker smo lih pri slavem delovanju možganov. Boris! A nam še lahko slediš ali ura že prepozna? Jaz sem mislil, da se ti zdaj sprašuješ, kaj jaz delam tle? Kdo sem jaz? Kdo so te ljudje in zakaj zraven mene sedi Končita Wurst? Vidiš, pižama, če se ti ne bi ustrigal, bi lahko zgledal, kak Končita, ki je pojedla vse Wurste.
Ampak Boris, da nadaljujem pri tebi. Boris, satirik, režiser, igralec, TV voditelj in zdaj delaš še stand-up. Resno, kako si drzneš delati stand-up? Ja, nimaš dost svojega dela. Prideš sem med nas, mlade stand-up komike, in kradeš kruh in službo samo Perici Jerkoviču. To je grozno. In zdaj vodiš še oddajo z Nino Senar. Resno, znate, so ljubosovni vsi moški, ki še niso seksali zo. In vsi trije te čakajo pred dvorano. Oziroma te bojo, kaj gre Šarič ven. A ne, Šarič. Šarič, tebe nam zajebavo, ti si mi še dolžen denar in bi ga rad nazaj. Šarič je tako ko smrt, da bi lahko oskrboval celotno krzneno industrijo na Hrvaškem. Stari, pomislim na vse lisice, činčile in dihurja, ki bi lahko živel v miru, samo če bi se ti enkrat na teden odrekel svojim telesnim dlakam. Ivan Šarič zgleda tako, kot če bi Čubaka pa Frankenstein imela otroka. Ivan Šarič je tako prav dec, ta prav testosteronc, un špartanc. In vse tako hoče, da ga vidimo. No? Vsi tisti, ki ga pač dobro poznamo, vemo, da ima približno toliko moških lastnosti, kot Lucija Čirović. Neki, ampak ne dovolj. In za na konc še Gašper Bergant. Mene zanima, kdo si ti? Odkud si prišel? On prihaja iz Savinjske doline in z ene mehne... On prihaja iz tako mehne vasi, da je njegova mama zraven še njegova teta, snaha, tašča in sestrična. Oziroma, kot je on ljubkovalno reče, moja punca. Njegova družina je tako zjebana, da bi jim lahko psihiatrično pomoč nudili Strojanovi in bi pomagali. Če ne bi bil vse njegov foter malo priseben, njemu sploh ne bi ratel prijeti v Ljubljano in bi še naprej v svoji sobi v hlevu natepavil zajce in se pretvarjal, da je ventrilokvist. Tip je nategnil več zajcev kot Hilda bosanskih delavcev. Za njega je steklina spolna bolezen. Ker se bo enkrat Peter Pole začel pento krok ust, veste, kdo je kriv. Ampak glede na to, da sem letos v Kristusovih letih, je prav, da ste me danes križali. In tako kot Jezusus, bom tudi jaz 3 dni kasneje po tej noči vstal, samo da bom jaz ostal od pijanih. Na koncu lahko rečem, da sem srečen, da smo naredili ta stand-up, ker se mi zdi super korak naprej za stand-up komedijo v Sloveniji in seveda super priložnost, da lahko Lucija Čirović nastop pred ljudmi, brez da bi mogla imeti tiča v roki. Lej, dvakrat tista fora sem je res hude, fuck off. Tako da za konc bi rekel, gospe in gospodje, dragi ljudje, to je bil prvi slovenski ukradeni stand-up comedy roast. Ukraden, ker smo vam za uro in pol ukradeli vaša srca. Če verjameš. Hvala, ker ste bili z nami. Jebite se, ker ste se mi smejali. In lahko noč. Obo se metite. Čau!